Ali veste, katera je najbolj učinkovita vadba za izgubo maščobe? Hoja. Tega si ne bi verjetno nihče mislil, ampak je res. Hoja je tista osnova, ki jo zanemarjamo leta in leta in leta. Pa poglejmo zakaj, ampak še predno gremo pogledati zakaj, bomo našteli 5 koristi, ki vam jih nudi hoja. Prva med njimi je izguba maščobe. Druga med njimi je boljše okrevanje in boljša regeneracija. Tretja točka, izgradnja aerobne baze. Četrta točka, lajšanje bolečin. In peta točka, boljša kognitivna sposobnost in bolj trezno razmišljanje. Ok, zdaj pa poglejmo malo o hoji in o zgodovini hoje in zakaj je tako koristna. Če dobro pomislite, zakaj smo mi ustvarjeni? Se pravi, v enem posnetku smo govorili o delnem postu in tam smo govorili o stradanju. Se pravi, ena stvar, za katero smo mi ustvarjeni in prilagojeni, je stradanje. Naši predniki so bili veliko lačni. Kaj pa je druga stvar, na katero smo prilagojeni? Kaj so delali naši predniki? To pa je hoja. Se pravi, mi smo prilagojeni in ustvarjeni za hojo in za stradanje. In naši predniki so se ogromno gibali. Ali so lovili hrano, ali so iskali hrano, ali so se kam selili. Ne bomo zdaj se spuščali v detajle, kaj so delali naši predniki, ker točno tega ne vemo. Ampak smo pa prepričani, da so se veliko gibali. In danes mi delamo ravno obratno. Veliko sedimo v službi, sedimo doma, ležimo v posteli, sedimo v avtu in preveč jemo. Torej delamo točno nasprotno od tega, kar si želimo in zaradi tega imamo veliko težav in z zdravjem in z odvečnimi kilogrami. Se pravi, hoja je tista, ki jo moramo vključiti v naš vsak dan. Zdaj pa pogledamo kar prvo korist, katero smo omenili, to je izguba maščobe. In hoja je pri tem zato tako učinkovita, ker je hoja v bistvu nizkointenzivna vadba. In naše telo pri nizkointenzivnih vadbah najraje koristi maščobo kot vir energije. In to so lahko za začetek morda samo daljši sprehodi, če pa si želite malo bolj intenzivno, pa si dajte neki cilj. Jaz ponavadi priporočam ljudem, da naredijo 60 minut v eni uri. Da naredijo v 60 minutah oziroma v eni uri 6 km. Se pravi, koliko je to povprečna hitrost? 6 km na uro. Se pravi, da vi naredite, prehodite razdaljo 6 km v eni uri. Morda se sliši enostavno, ampak ni. Poskusite. Okrevanje in regeneracija. Zakaj je hoja tako dobra za okrevanje in za regeneracijo? Zaradi tega, ker med hojo deluje naše telo v bistvu zelo povezano. Mišice med seboj delujejo povezano in obenem rahlo udarjamo ob tla. In s tem skladnim gibanjem in rahlimi udarci v tla bistveno pripomoremo k boljši cirkulaciji, pa ne samo krvnožilnega sistema, pač pa tudi limfnega sistema. In s tem boljše prekrvavimo vse mišice, vse sklepe in tudi druga tkiva, posledično zelo dobro vplivamo na znižanje vnetja. Rekli smo, da je tudi dobra za izgradnjo aerobne baze. Kaj to pomeni? Da imamo več zraka, se pravi, da se bomo natrenirali, da bomo dobili malo več kondicije in vse to je logično, ne? Se pravi, ker bomo hodili in če si bomo dali taki cilj, kot sem rekel, da prehodimo 6 km v eni uri, malo moramo dati nekaj od sebe in boste videli, s časoma, dajte si čas, da pridete do tega, da boste lahko vsak dan prehodili 6 km v eni uri, ampak ko boste to zmogli, boste imeli kondicijo. Zakaj je hoja zelo dobra za lajšanje bolečin? Zaradi tega, ker, kot smo rekli, hoja vključuje naše telo v eno tako sinhrono gibanje, kjer dela vse mišice. In ker ima veliko ljudi danes težave z bolečinami v hrbtu, v križu, tukaj izstopata predvsem dve mišice. To so ledvena kvadratasta mišica in psoas. To sta dve mišice, ki sta v bistvu globoka stabilizatorja in držita medenico na svojem mestu. In medenica je v bistvu tisto temelj, kjer
kjer se drži naša hrbtenica, oziroma odkoder izhaja. In pri hoji delata nasprotujoče si gibe, v bistvu ena in druga, medtem ko se leva stran premika in desna stran premika. In ta konstantna, sinhrona povezava, ki se ustvarja, obremenjuje mišice ravno v pravem zaporedju, da jih okrepimo. In dokazano je, da hoja zelo pozitivno vpliva na zmanjšanje bolečin in izboljšanje regeneracije in zmanjšanje bolečin v križu, kot smo rekli. Zakaj pa hoja vpliva na boljše kognitivne funkcije in boljše delovanje možganov? Zaradi tega, kot smo že v začetku povedali, tisto rahlo udarjanje ob tla in gibanje, ki poveča cirkulacijo, poveča pretok krvi in kisika tudi v naše možgane. Morda se sliši še tako smešno, ampak deluje. Mogoče ste opazili, ko greste na kak sprehod, včasih se morate malo brcniti v ta zadnjo, ampak ko se vrnete domov, se počutite kot prerojeni, pozitivno razpoloženi, čisto drugače gledate na vse stvari in to so tisti pozitivni učinki hoje tudi na naše umske sposobnosti, ker bolj trezno razmišljamo in tudi bolj pozitivno razmišljamo. Tako da, evo, če vam je bil ta video všeč, prvo se odpravite na hojo in začnite redno delati, potem pa vas vabim k temu, da ga všečkate, da si tukaj označite zvonček, da boste obveščeni o vseh novih prihajajočih vsebinah, da pogledate tisti drugi video, kjer smo govorili o delnem postu. In se vidimo naslednjič, to je to. Lepo se imejte, adijo.